Ok, v glavnem, ole, da jaz delim PowerPoint. Zdaj, najprej bi rada povedala, kaj je sploh vloga stresa. Sprav, obljubila sem, da bom odgovorila danes na tri stvari, in sicer, kaj je vloga stresa, kaj je njegov pomen, zakaj je koristen, zakaj ni koristen, kakšne so njegove posledice, pa tudi... kaj dejansko lahko naredimo, da ga zmanjšamo. Tako da, ne moram, da sem gotovo, aha, evo ga. Se pravi, stres se pojavi takrat, kadar nekaj poruši naše ravnovesje. Se pravi, nekaj se zgodi, da ne vemo, da pač spremeni to, kar mi trenutno delamo. Recimo, jaz hodim po gozdu in srečam medveda. To pomeni, da je nekaj zdaj nekaj vplivalo na to, da se je moje ravnovesje porušilo. Se pravi, to, kar sem jaz zdaj delala, se je spremenilo in zdaj moram odreagirati na zadevo, ki se je pojavila. Namen tega, te reakcije je, da se v bistvu rešim. Se pravi, da zaznam, ali je situacija nevarna ali ni nevarna in se rešim, če je to potrebno. In potem imam tri možnosti, kako odreagiram. Ena možnost je, da zmrznem, ne naredim ničesar in pač upam, da gre nevarnost mimo. Druga možnost je, da presodim, da mogoče je ta nevarnost taka, da jo jaz lahko dejansko napadem, da se lahko bojujem z njo in grem v boj. Se pravi, poskušam rešiti problem na tak način, da se aktivno soočam s situacijo, lahko pa pobegnem stran. Zdaj, vse te tri stvari so lahko koristne. Se pravi, jaz se lahko v bistvu bojujem s temi stvarmi na tak način, ali pa se skrivam, da pač dobim najboljši možen izid situacije. In zdaj, kaj vse nam povzroči ta stres? To so lahko fizični ali pa psihološki držlaji. Zdaj, fizični so dost logični. Se pravi, če se jaz poškodujem, če zbolim, če me boli zob, če je premrzlo, prevroče, če imam kake fizične prepreke, to je vse stres za telo, ki je tak zelo direkten. Se pravi, nekaj se zgodi s telesom, neka sprememba in zdaj mora telo začeti drugače delovati. Okay, se pravi, potem imamo pa psihološke držlaje. To so pa lahko zadeve, ki so zelo različne. Se pravi, lahko gre za nekaj, kar bi dost objektivno rekla, da je lahko težko za nekoga, da mu povzroča stres. Recimo, da mi nekdo umre, da sem v nesreči, da doživljam grožnje. Lahko pa je tudi ta stres manjši. Recimo, da se moram postaviti pred ocenjevalno komisijo in odgovarjati na vprašanje. In zdaj od tega je odvisna recimo moja prihodnost. To jaz lahko doživljam kot grožno. Potem imamo pa tudi kakšne slabe novice, neka negativna sporočila, ki jih lahko dobimo, lahko občutek, da nas nekdo ves čas opazuje in ocenjuje tudi, a ne, kar je sploh tipično pri najstnikih recimo. Potem je pa lahko tudi recimo, da mi ves čas poslušamo nekoga, ki je v stresu, ki doživlja situacijo kot zelo grozno, hudo. To lahko tudi vpliva na to, da mi začnemo doživljati stres, zato ker če nekdo drug doživlja stres, potem naši možgani, če dolgo časa to poslušajo, začnejo misliti, aha, mogoče pa bi tudi mi mogli biti pod stresom. Zakaj mi nismo pod stresom, če drugi so, zgleda je treba narediti neko paniko. Ena pomembna stvar, ki bi jo tukaj rada omenila, je to, da je čisto vsak držlaj lahko stresen, ker ljudje imamo različno toleranco za stres. Se pravi, nekateri ljudje se hitreje odzovemo na zadeve stresom, nekateri pa počasnej. Recimo, za nekoga bo nek govorni nastop pred 10 ljudmi grozna stvar, bo rabil veliko časa, da se lahko s tem, na to pripravi, soči s tem. Nekdo drug, mu pa to sploh ne bo nič kaj groznega, bo šel predaval, šel nazaj in ga tudi ne bi motilo, če bi bilo recimo na predavanju 200 ljudi, ki bi ga gledali. Se pravi, vsak je majčkeno različen glede tega. V bistvu ena taka lepa primerjava se mi zdi, da je to kakor alarm od avta. Eni avti imajo zelo občutljiv alarm,
in že če si, ne vem, pol metra stran od ene ovire, začne piskati in te opozarja na to, da je ovira tam. Nekateri avti pa imajo mal bolj blag alarm in recimo začnejo piskati šele, ki si 20 cm stran. Na enak način delujemo tudi ljudje. Ok, zdaj pa, kakšne posledice ima dejansko stres? Prva stvar, ki se dogaja, takrat, ko mi zaznamo, da je ena situacija nevarna, se telo začne odzivati na stres tako, da sprošča stresne hormone. Zdaj, to so adrenalin, noradrenalin, kortizol, če vam to karkoli pomeni, ampak drugače, glavna stvar, ki jo delajo te hormoni, je, da v bistvu vplivajo na naše telo in ga pripravijo na neko situacijo, ki nam bo omogočila, da se rešimo določene nevarnosti. Torej, naredijo to, da se nam izostrijo čuti, se pravi, postanemo bolj pozorni. Gledamo okrog, zaznavamo stvari boljš okušamo, boljš vidimo. V glavnem, vsi naši čuti, ki so usmerjeni na okolje, so poostreni. Takrat zelo hiter zaznamo nevarnost, hiter vidimo nekaj, trznemo recimo, če se pojavi neka zadeva, neka senca, ki bi mogoče bila nevarna. Rajš hitreje odreagiramo, kakor počasneje. Potem pospešeno je bitje srca in dihanje, kar ponavadi tudi tako čisto intuitivno asociiramo s stresom. Potem se pa dogaja tudi to, da telo ugotavlja, kako bi lahko čim bolj učinkovito uporabljalo energijo. To pomeni, da začne šparati z energijo na tistih delih telesa, ki niso zdaj nujni v tej situaciji. Torej, recimo naš prebavni sistem se upočasni, tam ni več toliko prekrvavitve. Tudi to, kar delajo ledvice, ki prečiščujejo našo kri, se začasno upočasni. Kar pomeni, da v bistvu te sistemi delujejo slabše. Zato, ker namen stresa je, da nas pripravi na neko situacijo, ki jo moramo rešvati. In zdaj, če moramo mi rešvati situacijo, pomeni, da moramo vso svojo energijo usmeriti na to. Kar pomeni, da bo veliko krvi v srcu pa v pljučih, manj krvi pa v drugih delih. Pa tudi zaradi tega je zelo tipično, da recimo, da nas želodec zboli, če smo pod stresom ali pa nam rata slabo. Potem je pa še ena stvar. In sicer, mogoče ste slišali za kake zgodbe, da je nekdo, ne vem, si odsekal prst in mu potem sploh ni kri tekla. No, to je odziv telesa na stres. Se pravi, žile v koži so skrčene, da če se zgodi, če pride do poškodbe, krvavitve, se pojavi manj krvavenja, zaradi tega, zdaj imamo še enega člana, živjo, ne vem, če je že noter, ojla, živjo, lahko si kar, zdaj si na mute, pa kar lahko ostaneš, mi dve sva že začele z Mojco, tako da, ok, ampak da na hitrco ponovim, se pravi, zdaj sem govorila o tem, kakšna je vloga stresa, se pravi, stres je namenjen temu, da nas pripravi na neko situacijo, v kateri moramo reševati eno zadevo. Se pravi, mi se pripravimo, naberemo energijo in se zgodi vse tole, kar zdaj le vidiš na PowerPointu, se pravi, sproščajo se hormoni, ki povzročijo vse to, kar je napisano. Mi smo bolj pozorni na okolje, zbiramo energijo, ta energija gre samo v tiste dele telesa, ki so nujni za to, da funkcioniramo, da se borimo ali pa bežimo. In tudi telo dela neke, v bistvu, ja, aktivira sisteme, ki preprečijo poškodbo ali pa če se zgodi poškodba, naredijo, da ta poškodba ni tako huda. Recimo, se skrčijo žile v prstih, na rokah ali pa nogah, a ne ponovat najprej na okončinah. Ok. Potem zdaj, kaj dejansko je tle korist stresa? Ker stres je nekaj, kar lahko opazujemo ne samo pri ljudeh, ampak tudi pri živalih, tako da zgleda, ima neko korist. Prva stvar, ki jo lahko opazimo, je, da najprej, na začetku, ko se začne stres,
se odzivamo hitreje. Hitreje prepoznamo nevarnost, hitreje opravimo neko nalogo, hitreje rešimo problem. Ampak, če se ta stres stopnjuje ali pa ostaja dlje časa, se naša energija zmanjša. Tisto, kar sem prej rekla, da telo v bistvu proba energijo čim bolj učinkovito porabiti in jo usmeri v tiste dele telesa, ki so najbolj nujni. To je ponavadi srce ali pa pljuča. Se pravi tisto, kar je nujno, recimo prebavni sistem, pa niti ne toliko. In potem se ta energija enkrat porabi, ker naše telo pač nima neskončne energije in takrat se začnejo naši odzivi upočasnjevati. Potem je še ena stvar, ki je precej pomembna, da so naši odzivi zelo avtomatični. Se pravi, težje se odločimo nekaj namerno. To mogoče ste kdaj že opazili, da takrat, ker imaš občutek, da si ful pod stresom, si utrujen, se dejansko težje odločaš stvari. Težje rečeš, joj, to bi bilo zdaj bolj pametno narediti ali pa to bi bilo bolj pametno narediti, ampak pač se odločaš hitro. To je ena stvar, ki je pri stresu lahko sicer učinkovita. Recimo, če jaz srečam medveda in to zame predstavlja nevarnost, ni smiselno, da jaz dolgo časa porabim za to, da se odločim, a bom bežala, a se bom borila, a bom, kaj bom naredila, kaj je zdaj pametno narediti, kaj mi je nekdo enkrat svetoval, da sem naredila, ampak je smiselno, da se odzovem takoj, se pravi, takoj začnem bežati, recimo. Pri vseh drugih problemih, ki jih imamo, pa nam lahko povzročajo stres, bom pa malo kasneje povedala, zakaj je to lahko problematično. Potem še ena stvar, ki spremlja stres, je, da se v možganih tiste povezave, ki so nastale takrat, ko smo bili pod stresom, so boljše, ampak za negativne dogodke. Se pravi, jaz, ko sem pod stresom, hitro opazam nevarnost in si jo tudi zapomnim. Se pravi, vem, kje je prišlo do nevarnosti in se bom potem vnaprej tega izogibala. In zato tudi oseba, ki je pod stresom, lahko doživlja svoje življenje tako, bolj negativno, se pravi, več se mi je zgodil stresnih dogodkov, bolj negativno lahko gledam na življenje, pa ne samo zaradi teh stresnih dogodkov, ampak tudi zato, ker se jih toliko bolj zapomnim, v primerjavi z recimo pozitivnimi stvarmi, ki so se mi zgodile. Potem se zgodi še nekaj, čemu rečemo tunelski vid. To je tako, da lahko usmerimo pozornost, ampak samo na tisto eno stvar, ki nam povzroča stres. Recimo, v trenutni situaciji, ne, imamo tale virus in recimo, če sem jaz pod stresom zaradi virusa, se bom jaz osredotočila izključno na ta virus in bom hotela vedeti vse o tem, pri tem bom pa zanemarjala druge stvari in ne bom pozorna mogoče na to, kar imam zdaj dobrega v življenju ali pa na to, kar drugega bi lahko počela, ampak bom usmerjena sem na to, kar mi povzroča nevarnost. Potem skupaj s tistim, ki sem prej rekla, da se težje odločamo stvari tako racionalno, je tudi to, da recimo težje rešujemo neke kompleksne probleme, manj smo ustvarjalni, težje delamo nekaj, kar zahteva od nas, da se počutimo v resnici varno in pač mogoče osebnostno rastemo ali pa razvijamo nekaj novega. In ker je telo pripravljeno na boj ali beg fizično, se pravi vsi nujni deli telesa so prekrvavljeni, drugi niso. Telo je napeto, pripravljeno je na to, da se bom jaz zdaj borila ali pa bežala. In tudi na to, da bo prišlo mogoče do poškodbe. Se pravi, jaz sem v obrambni pozi, pa ne samo tako, da se počutim, kot da se moram braniti, ampak dejansko moje celo telo funkcionira na tak način. In zdaj sta dve stvari, ki sta tukaj pomembne. In sicer prva je, da naše telo torej pričakuje neko fizično aktivnost, ker stres se je pojavil zaradi tega, ker pač smo bili velikrat v taki situaciji. Se pravi, velikrat je nekaj dejansko ogrožalo naše življenje in najboljši način, da smo se rešili te situacije, je bilo to, da smo se pač bojevali ali pa umaknili ali pa da smo se pač delali, da nas ni zmrzali na mestu, da nas, naprimer, tist, ki nas ogroža, ne vidi. In zdaj je to lahko problem pri tistih stvareh, ki jih na tak način ne moramo rešiti. Ta druga stvar je pa, da zdaj mi pričakujemo, da če bomo naredili hitro akcijo, se pravi telo se pripravi, mi naredimo akcijo, recimo zbežimo in problem je rešen.
Torej, jaz sem naredila to, zbežala sem stran, problema ni več, lahko grem naprej z življenjem, stres neha. Zdaj pa dva problema, ki se pojavita, sta pa tole. Prvič, če stres traja dolgo časa, ker stres ni narejen za bojevanje z neko dolgotrajno situacijo. Stres je narejen, da se jaz rešim v situaciji, ki je ogrožujoča. In takrat se zgodi nekaj, kar lahko opazujemo, če gledamo mačko, ko lovi miš, in ta miš je pod stresom. Njeno telo je aktivirano, ona se je pripravljena boriti, bežati, pač rešuje si življenje. In včasih se zgodi, da če dolgo časa traja, da mačka lovi miš, miš enostavno zadane kap, zaradi tega, ker je njeno telo preobremenjeno. Porabila je energijo, ki jo je imela, telo ne zmore več. Torej, če stres traja dolgo časa, pomeni, da se porablja energija in telo ne poskrbi za tiste sisteme, ki niso nujni za neko takojšno reakcijo. In takrat, kadar se to zgodi, se lahko pojavijo zdravstveni problemi, pa tudi tukaj zraven spada veliko slabega počutja, ampak o tem bomo govorili mečkan kasneje. Pa še en problem, ki je zelo aktualen v današnjem času, je to, da nimamo jasne nevarnosti. Se pravi, če jaz vidim medveda ali pa leva, ki me napada, mi je jasno, kaj me tukaj ogroža. V tem primeru, ko recimo je ta kriza, v kateri smo zdaj, recimo se bojimo česa točno, virusa, ok, ne vemo točno, kaj to je, kako se tega rešiti, kaj ne naredimo, od tega ne moreš zbežati, ne moreš se boriti zares z njim, kaj zdaj? In na tak način deluje tudi zelo velik današnjih stresorjev. To so vsi te psihološki stresori, ki sem jih prej naštevala. Recimo, če nas nekdo žali, tudi če nam nekdo umre, tukaj ni nobene nevarnosti, pa mi vseeno doživljamo stres in ne vemo, kaj narediti s tem stresom, ker odziv ostaja. Še zmer pa v tem primeru akcija ali pa beg ali pa boj ne bosta učinkovita. Tako da tukaj nastane problem. In potem, če se to zgodi, da začnemo biti pod stresom, ne znamo rešiti situacije, se stres lahko stopnjuje, traja dolgo časa. In kaj vse se zgodi potem z našim počutjem? Najprej je najbolj tisto, kar povezujemo s stresom, da smo napeti. To se lahko kaže na vse te načine, ki so tukaj napisani. Se pravi, lahko se tresemo, lahko imam samo občutek, da imam težko glavo, lahko govorim manj, kot ponavadi. Se pravi, čutimo neko napetost, čutimo, da nekaj ni v redu. Pogosto se pojavi tudi agresivnost, to je sploh za moške značilno in sicer pa tudi za, mislim, se tudi pri ženskah pojavlja, ne, da ne bomo mislili, da ne. Ampak to je tisto občutek, ko bi najraš nekoga udaril, situacija te frustrira, si pod stresom in hiter odreagiraš tako, da bi najraje šlopnil nekaj, kar gre skupaj s tisto prvo, s tisto prvo vlogo stresa, o kateri sem govorila. Se pravi, hočemo neko akcijo, ki bi rešila problem. Tukaj pride zraven agresivnost lahko. Potem somatizacija, ena komplicirana beseda, ne vem, ste že slišali za njo, ampak to v bistvu pomeni, da svoje težave, ki so čist psihološke, izražaš prek telesa. Recimo, zaradi tega, ker se stres kopiči, ga ne znam rešiti, tudi ne znam zavrt njegovih fizioloških posledic. In zato se pojavijo slabosti, glavoboli. To je tako pri otrocih, kot tudi pri odraslih se pojavlja ta zadeva kar pogosto. No? In tukaj pride veliko teh psihosomatskih težav, bom potem jih še ene par naštela. Potem jeza, depresivnost, te bi mogoče mečkem posvetila par besed, zaradi tega, ker se mi zdi, da je zdaj še sploh veliko potencijala za to, da ljudje oblikujejo neko tako depresivno počutje, ker sploh tisti, ki recimo nimajo, ki zdaj trenutno ne delajo nič, nimajo službe, oziroma pač so na čakanju, za njih je to zdaj v bistvu, kaj pa je sploh smisel mojega življenja, ne? Jaz sem zdaj čist neuporaben, nimam kaj delati, a je sploh smiselno, da sem tukaj, ne?
Tako da tukaj je ena taka nevarnost, ki je fajn biti pozoren na to pri svojih bližnjih, recimo, ne? Če opaziš, da se nekdo umika, da se neha premikati z depresivnostjo, gre zraven, velikrat to, da se ne moreš premikati, nimaš volje niti ostati z posle. Zato je en od nasvetov, da čeprav recimo si skozi doma, pa pač nimaš kaj delati, probaš se zjutraj ustati, zrihtati, iti po tuš, narediti zajtrk, ker to v bistvu preprečuje depresijo lahko. Potem utrujenost, dlje časa kot stres traja, bolj smo utrujeni in tukaj in pač to je čist naravna posledica, zato ker stres dejansko porablja našo energijo. Potem pa zraven gre še frustracija, ker mi ne moramo rešiti situacijo. Ne? Se pravi, ne vemo, kaj narediti, nimamo nobenega, kako bi rekla, načrta, kako bi zdaj mi to rešil, ker je pač stvar ne rešljiva, pač tako je. Ne? S tem se moramo sprijazniti. Včasih je to zelo težko in takrat se pojavi lahko zelo huda frustriranost. Zdaj pa bi še nekaj rada rekla o tem, kakšna je razlika med tem, kaj doživljajo otroci in mladostniki zdaj, pa kaj doživljamo odrasli. Razlike niso tako bistvene. Vse od tega, kar sem zdaj povedala, se lahko opazi tudi pri otroku in pri mladostniku. So pa ene specifike, ki jih je fajn poznati. In sicer, stresori za otroke pa mladostnike so drugačni. To pomeni, da vam pokažem iz ene raziskave, ki so otroci pri nas v Sloveniji, oziroma ne otroci, najstniki, so poročali, kaj za njih stresno. In tukaj lahko vidite milijon enih stvari in niso vse te stvari tako objektivno stresne. Recimo ocene, domače naloge, to, ok, ja, je stresno, ampak si ne bi mislil, da je to nekaj, kar ti lahko povzroča grozen stres. Ampak dejstvo je, da kar sem na začetku povedala, da imamo ljudje drugačno toleranco do stresa. Se pravi, nekdo lahko že lahko preživi hude stvari, pa ga ne bo toliko zelo prizadelo, kakor nekoga drugega. In v času najstništva so otroci bolj občutljivi tudi na te manjše stresorje, poleg tega pa so jim druge stvari pomembne. Recimo otroku, ki je najstniku, ki je recimo, ne vem, recimo v osnovni šoli v 8. razredu, njemu bo najbolj pomembno, kaj si mislijo njegovi prijatelji o njemu, a je sprejet v šoli in mu bo to predstavljalo grozen stres, če to zgubi. Se pravi, če nima kontakta, če ga ne marajo, če ima občutek, da nima dobrih prijateljev, pa vidi druge, ko jih imajo. Če ne bo sprejet zaradi takšnih in drugačnih razlogov. Recimo nekomu, ko je odrasel, se lahko to zdi, pa dober, ne, to je, lej, čez 5 let bo vse drugače, bla, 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 mi boš nove prijatelje. Ampak za nekoga, ki to doživlja takrat, je to lahko ena od najbolj bistvenih stvari in se mu res lahko zdi, da se mu je podrlo celo življenje. Tako da, to je pomembno imeti v mislih, da nekaj, kar se nam ne zdi stresno, je lahko vsem stresno za enega mladostnika ali pa otroka. Potem nekaj, kar se dogaja, kar je sploh značilno pri otrocih, pa do neke mere tudi pri mladostnikih, samo oni tega nočijo priznati, ampak kar se zgodi, je, da oni čutijo, da je nekaj narobe. Čutijo, da recimo so starši nervozni, da se pogovarjajo o nečem, pa čist ne razumejo o čem. In to nerazumevanje je lahko zelo problematično, ker velikrat vodi občutek krivde. Otrok, ki ne razume, zakaj se mu nekaj dogaja, ki ne razume, zakaj se starši zdaj kar naenkrat nekaj kregajo, pa imajo neke težave, ki jih on ne more razumeti. Recimo, to je tudi tako pri ločevanju staršev ali pa pri kakih finančnih težavah doma, pa to. Otrok tega ne razume. Sploh, če je mejhen. Če hoče, tudi če bi mu hoteli starši razložiti, ja, to je škaj, ne, imamo težave z narjem, otrok tega ne dojema zares, kaj to pomeni. Ne? Kaj to pomeni za družino, zakaj je to staršem tako pomembno, zakaj se zaradi tega kregajo. In takrat otrok vidi kot krivca sebe, zelo hiter. Se pravi, aha, ok, ja ne vem, denar je problem, ja, jaz sem pa zanč hotel eno igračo in sem jo kupili in zdaj je zaradi mene cela družina se krega, ne. To je zelo, zelo tipično in na to je tudi fajn biti zelo pozoren. Se pravi, fajn se je odkrito z otroci pogovarjati in povedati stvari in jim res dati vedeti, da niso oni krivi za situacijo, ker če ne, je to lahko pač velik problem. No? Velik depresij, ki se v najstništvu oblikujejo, so posledica tega občutka krivde v otroštvu.
Potem še ena stvar je, da so odzivi lahko drugačni. Neki, kar otrok kaže, lahko pomeni, da je pod stresom, pa se bo nam zdelo lahko nadležno ali pa čudno. In recimo primer pri mehkih otrocih je, da so lahko nemirni, iščejo pozornost, recimo otrok, ki naprej hodi do mamice, jo vleče za kiklo, ne, kakor se reče, velik joka, lahko je brez volje, noče se igrati, lahko se zbuja po noči, ima nočne more ali pa tudi ne, hoče pridati k mamici v posteljo spat. In še ena stvar, ki je dostkrat spregledana, je to, da otroci, kadar ne razumejo situacije, pa kadar so pod stresom, sprašujejo. In lahko kar naprej sprašujejo isto vprašanje in večkrat, ko mu odgovoriš, večkrat te vpraša. In to lahko za starše velika frustracija, ker ne veš, kaj ćeš narediti, pač odgovoril si mu že 600-krat, kaj hočeš od mene, ne, ne moram ti drugače povedati. Ampak dejstvo je, da otroci s tem, da večkrat sprašujejo, hoče razumeti. In zato je tudi eno tipično vedenje mehkih otrok, da recimo, ko slišijo eno pravljico, hoče, da še enkrat slišijo, pa še enkrat, pa še enkrat, pa še enkrat. In to je glih zaradi tega. Oni hočejo razumeti. Večkrat, ko slišijo pravljico, drugače jo lahko razumejo. Druge stvari se naučijo. Včasih se naučijo besedilo na pamet, vejo točno, katera slikica ima, kater stavek zraven. In to je zato, ker se učijo in hočejo razumeti. Tako da ponavljajoča vprašanja otrok so lahko nadležna, ampak odražajo to, da on situacije ne razume. In zato lahko sprašujejo tudi kar take nepovezane stvari, recimo, kaj pa zdaj delaš, mami, kaj pa zdaj delaš, a greš v službo, a jaz zakaj pa ne greš v službo, a bomo šli k babici, pa rečeš, ne, ne moramo iti, a bomo šli k babici, ne, ne moramo iti, zakaj pa ne moramo iti, zaradi tega pa tega, ampak a bomo šli k babici, recimo, ne, se pravi, ne razume situacije in zato sprašuje, tako da tle, to je fajn imeti v mislih in ne spregledati tega kot pač neko nadlogo od otroka, ampak kot nek izraz neke stiske, čeprav ni nujno, da je huda stiska, ampak gre za nekaj, kar otroku pač ni jasno. Potem pri najstnikih sta pa tipična dva odziva. En je ta, da najstniki imajo včasih malo težave predvideti posledice njihovih dejanj. Se pravi, njim se lahko zdi, da je mehna verjetnost, da se bo nekaj zgodilo, tudi znajo zelo racionalizirati nekateri. Se pravi, rečejo, lej, to je toliko mehna verjetnost, da se ne rabiš skrbeti zaradi tega, vsi preveč paničarijo in potem grejo lahko v kako tvegano vedenje. Se pravi, meni je bolj pomembno, da se zdaj dobim s prijateljico in me ne zanima, ker to itak je toliko malo verjetno, da jaz nekje nekoga srečam, ko bom imel virus, da je brez veze, da ne, da ostanem doma. Se pravi, tukaj gre malo uporništva zraven, kakor meni se to ne zdi racionalno, zakaj kar nekaj hočejo, da delam, kar meni ni smiselno. In hkrati pač dela nekaj, kar je tvegano, ker ne more zares predvideti posledice, ne more videti več korakov naprej. Oziroma, tudi če jih lahko vidi in čist ne verjame, ker pač lahko se vse izide tako, da bo pač, da bo idealno. Ne? To je tipično za obdobje najstništva, ker oni imajo majčken, tak egoističen pogled na svet, izhajajo iz sebe, ne? In tudi imajo nek ta občutek, da pač, da njim se nič ne more zgoditi. In to je pač značilnost tega obdobja, ne? Taki pač najstniki so. Ampak ni pa nujno. Drugi odziv, ki se lahko pojavlja pri najstnikih, je pretirana reakcija in sicer zato, ker recimo zdaj vidijo starše, ki se obnašajo drugačko, ker so se kadarkoli, da bi se oni spomnili. Ne? Nikoli nismo imeli take krize, nikoli niso videli staršev v stiski zaradi nekega virusa. Ne? In takrat se lahko pojavi panika ali pa čist občutek, to nima smisla, sveta bo konc, pač itak je vse brez veze. Ne? Tako da tukaj gre sta obe dve te v bistvu skrajnosti, se lahko pojavita in je fajn pač biti pozoren na njih. Je pa tle tudi ta brezvoljnost gre velikrat skupaj s tem, da se tudi najstnik ne premika, ne giba, je na miru, ostaja v postli, ne gre nikamor. To je tudi pač, je lahko opozorilen znak, za, da mogoče bi bilo fajn kaj narediti, se pogovoriti, mu dati malo občutka kontrole in tako. Prej sem nekaj, da bom še nekaj pokazala stvari, ki lahko grejo zraven s stresom oziroma so tako dolgoročne posledice, ki jih boste hiter prepoznale, zaradi tega, ker je to nekaj, kar je zelo tipično in kar je skor da neizogibno v današnjem svetu, ne, kakor delujemo. Se pravi, vse to, kar tukaj piše, je lahko posledica stresa. Tudi alergije, recimo,
se lahko pojavijo sključno zaradi stresa. Lahko nisi imel nikoli nobene alergije, pol pa se zgodi eno stresno obdobje in telo začne zavračati določeno hrano. To ni stvar, ni taka stvar, ki se ne bi dogajala. Potem pa tole so pa še psihološke posledice, ki so lahko hujše. O njih zdaj ne bi nekaj govorila, ker gre za precej komplicirane zadeve, ampak bom mogoče kdaj še kako predavanje prav o tem naredila, ker v bistvu se mi zdi pomembno in tudi dostkrat spregledano. Se pravi, anksiozne motnje so zdaj ratale zelo pogoste. To so vse motnje, ki so povezane s strahom. Se pravi, ti doživljaš nenormalno količino straha za stvari, ki v bistvu nimaš zares razloga, da bi te jih bilo strah, kar je lahko direktno posledica stresa. Potem depresivne motnje so pač zelo ogrožujoče tudi v najstniškem obdobju, ker se dogajajo samomori tudi med mladimi, ne? Glih zaradi tega, ker doživljajo ful nekih občutij, ki jih ne znajo čisto res, ne vejo, kaj bi z njimi naredili in to se kaže kot depresivnost. Potem seveda izgorelost po vseh zaposlenih, pa posttraumatska stresna motnja, ki se pa dogaja kot odgovor na travmo. Ampak o tem mogoče drugič, no, ampak se mi zdijo pomembne zadeve, tako da bi bilo fajn tudi o tem, da je spregovor. Zdaj pa, kaj poveča pa zmanjša stres? Če imamo velik stresorjev, več, kaj jih je, večji bo stres, logično. Če imamo manjšo toleranco za stres, da smo že prej bili mečkem bolj občutljivi, potem pa se zraven zgodi še nekaj groznega, bo stres večji, hujši. Potem zelo pomemben je tukaj občutek, da si sam na svetu, če nimaš opore, če se ti zdi, da te noben ne razume, da nimaš nobenega, na kogar se lahko obrneš, je stres definitivno hujši. Potem, če ne moreš pobegati od situacije, v kateri si, kar je lahko zelo problematično zdaj, ne, ker smo izolirani, fizično ne moremo pobegati, kar je lahko zelo problematično za situacije, ki se recimo skregamo z nekom, in doživljamo tisto agresivnost in bi ga res najrajši udarili, če se umaknemo, bodo šlo stran. Zdaj se včasih ne moramo umakniti, kar je lahko tudi precejno slaba stvar. Potem je še to, da če čutimo veliko negotovosti, če je veliko vprašanj neodgovorjenih, pa če moram veliko spremeniti v življenju zaradi tega, kar se mi je zgodilo, to je lahko še dodaten stres. Recimo, če jaz izgubim službo, zdaj se mi celo življenje obrne okrog, spremeni se ogromno stvari in zdaj moram jaz v bistvu celo moje življenje, tudi mojo rutino moram spremeniti, moram narediti ogromno stvari, ko jih drugače ne bi. Potem pa skupaj z negotovostjo grejo še tele stvari. Da ne vem, kako bi rešila problem, nimam pojma, ne vem, kaj je rešitev, noben ne ve, kaj je rešitev. Potem ne vem, koliko časa bo to trajalo, kar je trenutno lahko ogromen problem za marsikoga. Potem doživljam čustva, ki jih ne znam nadzorovati in ne razumem, kaj se dogaja. Ne moram pokazati na krivca. To je, recimo, se velikrat vidi tudi, če ti recimo nekdo umre. Ponavad hočeš vedeti, zakaj. Hočeš vedeti, a je bila to bolezen, a je bila nesreča, a je bil kdo kriv. Kaj se je zgodil, ne? In to je ena od stvari, ki lahko zelo, mislim, so nam pomembne, zato ker če razumemo, če lahko damo nek vzrok za neko... Če lahko damo vzrok neki zadevi, bo manj stresna. Kako so petele? Jaz rada četu. Aha, ok. Čaki. A je to bobe, ki je otvrlo? No, nekaj... Aha, ok. A, ni problema, ok, važno, da se slišimo. Ok, potem pa zdaj tist, kar je pač bolj pomembno, oziroma tako, kako zdaj lahko zmanjšamo stres. Najprej to, na čemer delamo danes, je, da razumemo pomen stresa, da razumemo, zakaj se pojavi, da ni to, da je to pač nek odziv, to je odziv telesa, pač mi ne moramo vplivati zares veliko na to, a bomo doživeli stres. Bolj je pomembno, kaj naredim, ker se stres pojavi. In ena stvar, ki jo lahko naredim, je, da dobim informacije. Da dobim čim več informacij, kaj lahko jaz naredim. Ker, kakor sem rekla, mi rabimo vedeti, zakaj, kaj hočemo narediti, kaj lahko naredimo sploh. In če imam jaz preverjene informacije o tem, kaj lahko naredim, mi bo lažje.
potem fajn je, da poimenujemo čustva. Ker prej sem naštevala recimo jezo, agresivnost, depresivnost, to so vsa čustva, ki se pojavijo ob stresu. Torej, fajn je, da ne rečemo samo, da smo pod stresom, ampak probamo ugotoviti, kaj točno nam počne ta stres. A sem zaradi tega jezna? A sem mogoče depresivna? Kaj od tega se meni dogaja? Ker če poimenujemo čustva, jih bomo lažje razumeli. In to je kar pomembna stvar, ker potem jih tudi lahko lažje jih sprejmemo in tudi lažje se soočimo z njimi, če vemo, kaj so. Ker če jaz ne vem, kaj občutam, je to še bolj še ena dodatna neoprijemljiva stvar. Potem, fajn je, da imamo strategije, kako zmanjšati čustva, ki se zgodijo. Bom pa ene dve pokazala, take simpatične. Potem, kar je zelo pomembno, je, da rabimo imeti kontakt z ljudmi. Pa nima veze, kje so ti ljudje, važno je, da imamo kontakt. Ker če smo mi zaprti sami sabo, naši možgani lahko pridejo na ogromno možnih scenarijev in sploh pri depresivnosti jo lahko, pač se lahko hitro ujameš v ta krog negativnega razmišljanja. No? Tako da kontakt z drugimi ljudmi na kakršen koli način je pomemben. Potem fajn je, da imamo nek prostor, ki je samo za nas. Se pravi, se probamo zmeniti, če je recimo mehno stanovanje veliko ljudi, da ima vsak en kotiček, ki si ga po svoje uredi. Kogorkoli, v glavnem pomembno je, da imaš nekaj, kar imaš občutek, da je tvoje, da se tja umakneš. Se pravi, če sem jaz tam, me drugi pustijo na miru. Ker to je v bistvu lahko neko zavetišče v pač taki situaciji, ki smo. Tako da to je nekaj, kar lahko zelo pomaga. Včasih tudi pomaga pisati ali pa recimo, če kdo rad riše ali pa poje ali pa kitašnjega, na nek način izraziti te misli pa čustva, ki jih imamo. In potem še nekaj, kar je fajn zadeva, ker sem rekla, da pri stresu se telo aktivira, pač fizično smo pripravljeni na neko gibanje, aktivnost. Torej, če se gibamo, bomo porabili odvečno energijo, kar nam bo omogočilo, da se na nek način sprostimo. Se pravi, porabljamo tisti višek, ki se pojavi zaradi tega, ker smo prišli v stres. In potem še ena stvar, ki je ful pomembna in je res pač fajn, da se jo zavedamo, je to, da naše misli pa čustva so lahko posledica stresa, recimo v tej situaciji, in to ne pomeni, da je realna situacija slaba ali pa nevarna. Se pravi, jaz lahko čutim jezo, depresijo, lahko mislim, da je vse brez veze, da je ful težko, ampak to ni odraz tega, da je realna situacija tako slaba. Se pravi, to, kar jaz mislim in čutim, ni nujno povezano s tem, kaj je res. In to je ena od stvari, ki se velikrat uporablja pri tistih, ki imajo depresivna razpoloženja pogosta in tako, da probajo ločvati, da če se jaz počutim, da je vse brez veze, ni nujno, da je to resnica. In to lahko tudi pomaga. Ok, zdaj pa obljubila sem dve vajce in sicer prva za strah je zelo, zelo, zelo enostavna in je temeljito na čist bioloških zadevah. Tako da lahko sprobamo. Ok, se pravi, stvar gre v bistvu za dihalno vajo. Veliko teh dihalnih vaj je fajn za takrat, ko občutimo strah. Tale mi je všeč, ker ima zraven eno tako vizualno noto. Se pravi, da si predstavljaš, da je pred tabo svečka in plamen na svečki. In mislim, da si vsi lahko predstavljamo, kako hitro se plamen upihne. Kar pomeni, da si lahko predstavljamo, kako počasi moramo pihati, da se ta mehna svečka ne bo ugasnila. Tako da zdaj vas vabim, da sodelujete in sicer, da vdihneta čim bolj globoko in potem bom jaz štela do 8 in dokler preštejem do 8, naj traja izdih. Se pravi, naj bo počasen, počasen, res, kada si predstavljate svečko. Ok? Pa gremo. Vdih. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To je se moraš natrenirati. Ja, je ful dobra stvar glih zaradi tega. Drugač, eni reče, da začnejo tako za 3 ali pa 4 sekunde, ampak meni je fajn glih ta 8, ker se treniraš na to. Ja. Tako da, evo, fajn vaja za takrat, ko čutiš strah, veliko tesnobe pa tega,
Tako, ne? In s tem, da šteješ, to je dodatna stvar, ker naši možgani, takrat, ko mi razmišljamo o številkah, ne razmišljamo toliko o neracionalnih scenarijih, ki se lahko zgodijo. Tako da to je dodatna stvar, ki dejansko pomaga, da, nam, pač, da nas umirja. No? Tako da tle je zelo to fajn. Je pa stvar taka, da bolj, ki jo treniraš, bolj jo obvladaš in tudi bolj te umiri. Tako da to. Potem pa še ena, ki je pa super za jezo, to je tudi super za otroke. In gre pa tako, da v bistvu moraš vse mišice v telesu, ki jih imaš, napet, čim bolj. In to je tako, da recimo sploh, če bi delala to vajo z otrokom, mu kar poimenuješ lahko mišice. Mišice v licih, stisnjene skupaj, v ramah, v rokah, v pesteh, v nogah, v trebuhu in držiš in spustiš vse. In pol, ko spustiš, se telo sprosti. In tako se lahko sprosti tudi občutek jeze. Tako da, in to je ful fajn stvar, pri onih, ki imajo težave z jezo. In takrat lahko res ful tiščijo, ful, čim bolj kar se da, lahko čutijo nohte v, ne, v svoji dlani. In pol, ko spustijo, se porabi nekaj odvečne energije, ne, kar je pri stresu zadeva, ki se pojavlja. In tudi to je, ne, da tle ni za pozabiti, da jeza ni nujno, ne velikrat, velikrat mislimo, če je nekdo jezen, ne, da je to pač, ja, nekaj nasramen, ker neki tečnari hoče slabo drugim. Ne. Ni, velikrat je jeza v bistvu rezultat stresa. Ne. Se pravi, jaz doživljam veliko stresa, frustracijo in takrat sem jezen in tale vaja je pač super. No. Tudi za otrok, se pravi, je kar učinkovita zadeva. Zdaj bi vam pa še nekaj pokazala, ki je tudi neka taka kratka vajca, je pa to, kaj se lahko naredi z mislimi. Tale je sicer, ta primer je sicer na učenje, ker jaz to ponavadi uporabljam, kadar se pogovarjamo o motivaciji za učenje, ampak deluje čisto za vsako negativno misel, ko jo imaš, oziroma skrb, recimo. Se pravi, misel, ko jo prepoznamo pri sebi, če razmišljamo o tem, kaj dejansko razmišljamo, lahko prepoznamo določene misli. Recimo, primer misli tukaj je, ne bo se mi uspelo vsega naučiti, gotovo bom dobila slabo oceno. Recimo, ta je taka dosti enostavna, lahko jo je lahko razumeti. Lahko pa je ta misel tudi, jaz sem nesposobna, ali pa nima nič, kar delam, ni smiselno, recimo. Ne? Se pravi, gre za misel, ki me obremenjuje, ki je negativna. Mačke so mi gita, v redu. Ok, in zdaj, kaj lahko naredimo s to mislijo? To so štiri vprašanja, ki se uporabljajo včasih tudi čisto terapevtske namene, ampak so zelo uporabna, ker to, če sta štiri vprašanja, lahko greš kadarkoli. Se pravi, jaz imam to misel, recimo, ne bo se mi uspel naučiti, dobila bom slabo oceno. In se vprašam, a bi lahko razmišljala drugače? A bi mogoče kak drug način razmišljanja lahko bil bolj učinkovit ali pa bolj realen. In lahko pomislim, recimo, ok, še vedno imam nekaj časa in še zmer lahko probam, da se vsaj nekaj naučim. Se pravi, obrnem pogled na situacijo. Probam razmišljati z drugega zornega kota, na katerega prej nisem pomislila. Potem se vprašam, a lahko situacijo spremenim. Ker zdaj, če gre za nekaj, na kar jaz ne morem vplivati, bom težko karkoli naredila glede tega in mogoče tle je boljše, da se z njo sprijaznim, recimo. Ali pa probam najdeti en vidik situacije, ki ga lahko spremenim, tudi če jo ne morem v celoti. In lahko rečem, ok, če probam samo še en dan za učenje, lahko vsaj pač čim več probam naučiti. Ni še vse zgubljeno, imam še neke možnosti, mogoče si lahko pomagam, ne vem, da vprašam še kako so šolko, pa bo potem lažje. In potem je fajn, da razmislimo še en korak naprej. Kaj se bo zgodilo, če bom razmišljala drugače? A se jaz drugače obnašam ali pa drugače počutim, če razmišljam, ne bom uspel, dobila bom slabo oceno, ali pa če razmišljam, nekaj pa imam še časa in še je možnost. In ko vidim, da je neka razlika v tem, mogoče rečem, ok, mogoče bi pa res lahko dala priložnost te ta drugi misli, ki je mogoče malo bolj spodbudna zame. In potem še eno vprašanje, ki je dostkrat zelo pomembno, še sploh takrat, kadar smo zelo kritični sami do sebe, se vprašamo, kaj bi rekla prijateljici, če bi imela tako misel.
recimo v tem primeru za učenje bi rekla, ok, pa tudi če ti ne bo uspelo, ni konc sveta, ne, lahko popraviš oceno, a pa mogoče vse ti rata nekaj se naučiti, če pogledaš te glavne naloge, pa mogoče vse v redu dobiš oceno. Pri recimo kritikah zase, če jaz imam občutek, da sem jaz čist, da je vse, kar delam, nesmiselno, pa pomislim, kaj bi rekla, če bi meni to rekla prijateljica. A bi rekla, ja, itak, da nesmiselno je. Ne bi, ja ne. In tudi, in enako gre za to, če se mi zdi, da, ne vem, to pa to narobe delam, res brez veze, da se sploh trudim. Če bi mi to rekla prijateljica in nikoli ne bi rekla, ja, ah, brez veze, ne, pa sploh, lej, ne bomo sploh o tem pogovarjali, ker je itak ti ne bo ratalo, ne. Se pravi, to je v bistvu, to je pa en koncept, ki se razvija tudi v terapiji in mu rečemo ljubezen do sebe ali pa sprejemanje sebe, ki je v bistvu nekaj, kar nam predvsej manjka. Nasploh, ko se mi zdi, da Slovenci smo zelo kritični in en do drugega in do sebe, ne, hiter. Tako da, ja, se pravi, kaj bi rekel prijateljci? In to je tudi eno tako vprašanje, ki ga razumejo tudi otroci, ne? Oziroma predvsem no najstniki, ampak njim lahko tudi to pride v pomoč. Se pravi, če včasih kdo, ne vem, meni se je zgodilo, da kdaj kakšen najstnik ali pa tako, no, glih nekje na meji s puberteto, pa včasih rečejo, kar tako reki, jaz sem itak nesposoben, ali pa tako, pa pol rečeš, pa zakaj pa to miš pred, ne, se to je skr tok rečem, sploh ne mislim zares, ne, pač to tok se pogovarjam, ali pa nekomu drugemu reja, ti si neumen, pred zakaj tok mislim, ne, se ne, tok kar nekaj rečem. In potem, če ga vprašaš z tega vidika, ne, aha, kaj pa če bi nekdo drug to rekel, če bi se to zgodilo, točno to, da bi se zgodilo tvojemu najboljšemu prijatelju, ali pa tvoji sestrci, ali pa tvoji mami, kaj bi, a bi se to zdelo v redu? A bi se ti zdelo v redu, da ti je nekdo rekel, ne, ono, joj, koliko si neumen, ne vem, najbrž ne, ne. Tako da, ta vidik, da postaviš neko tretjo osebo, je lahko tudi zelo fajn, no. Pomaga in pri stresu in pri drugih takih mislih, ki pač so nam v škodo na mestu korist. O stresu bi se lahko ogromno govorili, ker to je zelo aktualna tema in res zelo vpliva na naše življenja. Pa dostkrat ne vemo čist, kaj bi z njim naredili, pač vzamemo to kot del življenja, pač ja, vsi smo pod stresom, to je to, ne. Sam se mi zdi, da mogoče bi bil lahko malo drugačen pogled na to boljši, no, na dolgi.